Pozdravljeni, z vami smo Kreera, poslušate Radio Aktivno. Kreera in skladba Noč in dan z EP-a Kreativna era, Tija pa z mano vodaje Radioaktivno, zdravo. Živja. Veš, kaj bi pomenilo vaše ime v švedščini? Kaj? Umetna inteligenca pravi, da to pomeni ustvariti oziroma imenovati. Ja, ja, to smo neki Google, mislim, da v grščini, ampak nisem čist prepričana. Say create, ne? To je tako univerzalno. In kot je slišati, uspešno kreirate, oblikujete, delate. Ja, ja, lahko bi rekla, da so malo preveč. Se mogoče res fokusiramo samo na našo avtorsko glasbo. Smo recimo imeli že tudi kakšno zavrnitev, ker mogoče nismo toliko na coverje fokusirani, ampak tudi to prihaja. Drugače pa ja, nam je cilj, da res ustvarjamo naše komade. Ne? Ste kreativni, je zato nastala kreativna era?
Ja, z imenom smo se kar lovili nekaj časa, ampak kreativni smo in prihaja naša era, tako da to smo mi. Ste imeli veliko razmišljanj, kako poimenovati zasedbo, kajti danes je ogromno imen že zasedenih. Ja, smo imeli globoke razmišljanja, veliko prej je bil kakšen komad napisan, kakor smo, prejem smo mi bili sploh poimenovani, pa tudi nismo hoteli recimo angleškega nezga izraza, ne, velik bendov v Sloveniji se mi zdi, da pol gre na neko angleščino, pa se mi zdi brez veze, pa smo pa rekli, pa dejmo si svojo besedo zmisliti. No, zato, če si kreativen, potem pa ta beseda zelo dobro opiše. Ja, tako je. Ja. Kako dolgo ste že skupaj? V bistvu se mi zdi, da smo kar že dlje časa, kakor smo. V letu 2022 me je Blaž kontakteril, ampak smo že tako povezani do zdaj, da se mi zdi, da se poznamo že celo življenje. No in plot dveh, treh let je že EP. Ja, je veliko več. Mi smo pripravljeni, mi srbijo nas prstki, da gremo v studio in posnamemo vse, kar imamo že narejen, prihaja album. Sej bi rekla v kratkem, ampak to pr muzičarjih v kratkem pomenu v roku enega leta ali pa kaj tazga. Tako da, ja. Kdo, kateri glasbeniki so vplivali na vas? Ali so, ali iščete neko popolno na svojo pot? Recimo skladbo za nas, se pravi neko podlago na kitari, napiše kitarist Blaž. Predvsem Beatli so njegova nekaka taka skupina, ki jih res občuduje, ne? Tako da sigurno se malo to poznate v naši glasbi. Meni so osebno všeč zelo Tabuji, nas je kdo že malo primerjal z njimi v smislu sloga. Drugač pa ja, besedila, ki jih pa jaz pišem, pa pridajo čisto iz nekih osebnih zgodb, ne. In če bi se bilo potrebno zapreti v glasbeni žanr, bi se zaprli v indie pop ali bolj alternativni rock? Težko reči. V bistvu nekako vse to navedemo, ko nas nekdo vpraša. Smo rock, smo malo pop tudi, smo alternativni, smo indie. V bistvu je dosti odvisno od vsakega komada do komada, no. Vsak ima neko malo svojo forco. Pomeni, da vsak dan svoj ščepec soli potem, da pride končno jed. Ja, ja, ko bo album, bo vsak komad dodal nekaj svojega, tako da se ne ponavljamo, no. Pričeli ste sicer skladbo Šamar, ki pa ni na EP-ju, kako to? Ni šlo v koncept ali je kak drug razlog? Kaj pa vem, nekak smo pol ta EP mislili, tako da nekaj čim prej damo ven, da nekak začnemo, da lahko ljudje nek okus dobijo o nas, bo pa pol vse to skupaj tudi na albumu, no. Se nam je zdel, da mogoče ni. Da so te trije komadi, ki so na EP-ju, pač zgodba zase. Pogovor sva pričela skladbo Noč in dan. Ja. Za glasbenike je noč dan. Tako, ja. Ja, noč in dan, naš prvi tudi video spot. Ne vem, zelo smo ponosni na ta komad. Se nam zdi ena taka teatrična izkušnja. Tak malo dramatičen pa poglobljen. Druga bo Sin hudiča. Ja, Sin hudiča se mi zdi, da se kar hiter ga folko zame za svojega. Je malo tak bolj sproščen, navihan, tako malo opisuje ta guilty pleasure, ne? To, kar vemo, da ne smemo, pa nam je lih zato všeč, tako da se mi zdi, da se vsak poveže s tem, ni pa preveč spet globok, tako da ne rabeš ful razmišljati, sam lahko uživaš v komadu. Razumeti in karte, ki jih mečeš točno prav.
sin Hodiča in kreiram z EP-ja Kreativna era. Tija, kdo je kdo v zasedbi, če še vas predstaviš poleg tebe kot vokalistko? Ja, jaz pojem, Tija Alfirov, pol imamo našega kitarista Blaža, škoda, da danes se mora biti z nami, ker je res tak temelj našega benda, on je, se pravi, Blaž Logar. On nas je lepo skupi več let je rabil, da nas je sestavil, pa smo skor soseda. Pol na bobnih imamo Leon Pečarič in na basu Matjaž Pogorelec. To so moji fanti, no. In ti kot frontwoman, ne frontman? Ja, to sem jaz, vedno pa še malo ženske energije, a ne? Tako da mislim, da super sodelujemo in da mislim, imamo fajn skupino. Glede na to, da ste štirje, kako poteka vaš kreativni proces? Dajate ideje skupaj ali kdo sam dela, potem skupaj to premlevate? Ja, predvsem bi rekla, no, da stojijo sami komadi na men pa na Blažu. Se pravi, Blaž nekako začne, ponavadi je tako, potem naredimo, se pravi, ritem na to, a ne, bas in boben. Tukaj pač sta fanta svoje ideje pač dodata in potem ponavadi jaz na koncu čez vse to spišem besedilo in vokalno linijo. Je pa čisto odvisno, sin Hudiča je recimo naš basist Matjaž bil tist, ki je v bistvu začel z bas linijo, ne, to prepoznavno, ki je na začetku in pol čez cel komad, tako da presenetita tudi ona dva, kdaj jaz moram se kaj spisati, pa pol se matramo na to besedilo okoli pač z muziko. Tako da čisto odvisno, no. Ampak je pa nekak klasika, prvo kitara, ritem in pol jaz. Gradiš na slovenskih besedilih, gledam to, da si mlada, vidim, je to zanimivo, da nisi posegla po angleščini. Ja, to mi je, mislim, zelo pomembno. Do te točke mi je zelo prišlo že v kri, niti ne bi znala več nekaj angleškega, mislim, ne bi mi bilo toliko komod. Lepo mi je seveda slišati, prvo kot prvo manjka tega na slovenski sceni, drugo kot drugo je lep jezik, a ne, in tretje, najbolj močno lahko izražaš neka čustva s svojim materinskim jezikom, a ne, najbolj se lahko izražaš, najbolj se lahko dotakneš ljudi skozi besedila, če pač poješ v njihovem jeziku, ne, tako da, ja, največ lahko povem čez slovenščino. Na Kreativno ero ste zaokrožili tri skladbe, je bilo še kaj več materiala? Ja, material je, mi smo ready, se pravim, mi se pripravljamo na ta album. Je pa tako, smo še vedno malo študentskih, a ne, obdobju, študentska era, tako da je tudi malo finančno, zaenkrat šlo tri s pesmi, ampak ja, pridno šparamo, špilamo, tako da tako je, kaj bo možno. Mislim, dela se skozi, a ne. Ljudje ne vidijo, kako v bistvu vidijo uno en release ali pa dva na leto, ki ga daš ven. Ne vidijo pa, da ti celo to leto nove stvari sestavljaš, dejansko špilaš v živo in tako. Tako da mi skozi delamo, no. Mislim, da se že tudi najavila naslov albuma Študentska era. Ne, zaenkrat bom pustila še skrivnost. Mislim, da smo se že kar odločili, ampak je to skrivnost, no, lahko pa nas zasledite na Instagramu pod Kreera Band Zajem, B-A-N-D, kjer pa pač aktivno objavljamo vse novičke. Ste tudi kaj na odrih? Seveda, zdajle en tak koncert, ki se ga res veselimo, je 5. oktobra v Grosuplju na glasbenem Atlasu, kjer bo tudi Siddharta in Dundee in Jet Black Diamonds, sama res velika imena, tako da smo res počaščeni. Vmes imamo tudi seveda dogodke, zdaj v četrtek bomo v Logatcu in tako v študentskem klubu, pa vedno kaj se sproti najde. EP ima tri skladbe, to pomeni, da je dosegljiv samo na digitalnih streaming platformah? Ja, zaenkrat je samo v digitalnih oblikah, ja. Je pa posod, kamor si zmišliš, zanj smo dobili nek notification, da nas ne vem, na čemu predvajajo na neki platformi, ki sploh nismo čistočno vedeli, kam smo naložili, tako da je posod, najdete nas, se ne skrivamo. To ne, kaj ti videti je, da ste tudi aktivni na družabnih omrež, predvsem na Instagramu, na Facebooku, bistveno manj. Ja, predvsem na Instagramu, ampak ja, se trudimo počasi. Sej zares v bistvu igramo šele dobre pol leta skupaj, se mi zdi, da nam gre dobro, no, da smo všeč publiki. Zato delamo, ne? Da se povežemo, da ustvarjamo, da pokažemo, kaj delamo. Je že kaj odziva na vašo glasbo? Pa ja, mislim, po vsakem koncertu se najde par čudovitih dušic, ki pridejo do mene in tako iskreno povejo, da so se imeli res lepo in tako najlepš, ne?
ta baza na Instagramu pa tudi počasi raste. Prej si že omenila, da material pripravljate, pomeni, da tudi pravi album nastaja? Ja, seveda, mi smo čisto zares. mi delamo, dela se na albumu, mogoče pride še en single, ne vem, točno reči kdaj, mogoče še to leto, preden se izda album, da ne bomo toliko časa v tišini, ampak drugače pa ja, naseden korak je sigurno album. Bova pa še eno zavrtela z vašega prvega EP-a Kreativna era in sicer bo Dišalo po pravljici, Diši po pravljici. Ja, to se že hecamo, da moramo čim prej narediti parfum, ne? Ker ime imamo popolno. Ja, to je pa en tak komad, ki v bistvu, dokler nismo ga zares posneli, no vse niti nismo vedeli, koliko je v bistvu tak lepa taka rock baladica, recimo ljubezenska, ne, una prva zaljubljenost, ki se spoznaš z nekom in mislim, da opiše dobro to. Tako imaš nekaj tako, si predstavljaš vse roza in dišeče v rožicah in uno, zvezdicah. Taki bolj idealni Barbie svet. ja, tako, takrat, ko še ne poznaš zares osebe, pa ne veš, ali, kje smrdi. Bova to pravljico poslala tudi našim poslušalcem. Tija, hvala, da si bila gostja oddaje Radioaktivno ter uspešno in delo naprej, potem pa naslednjice srečamo v našem studiju, da predstavimo tudi album. Ja, ko me čakam, v čast mi je bilo biti tukaj, upam, da so vam všeč pesmi in najlepša hvala. Z vami smo Kreera, poslušate Radioaktivno.